Radi, verjetno bi se vsi trije radi prvo zahvalili šoli, pa lej, ker nam je pomagala s tem. Program? Manj je bilo super, Fredi. Hvala vam. Še nikaj boj. Ja, bilo je lepo, res šola je bila kot partner naš. Dobili smo samotevno podporo, tako da smo bili motivirani. Tudi predavatelji so bili na naši strani, tako da vse dobro v dobi. Ob studijske dejavnosti smo si pa sami organizirali. Ja, smo veseli. Tisto, ko se kolega povedala, smo veseli, da smo danes tu. Načrti za prihodnost? Ja, to, kaj v bistvu vsi pričakujejo. Napredovanje, višja plača, to je prvo. Prvo višja plača bo pol napredovanja. Recimo, ja. Prvo pa razvoj, izbočno, vsega. Mi bomo pozval dobo, da še naredi vidno sobno. Šraper, to je edino, kaj pričakujemo. Tako, visoko šolske studije, ker te v Mariboru trenutno nima.